Lepo pozdravljene, spoštovane gospe in spoštovani gospodje, ljubitelji petja. Že dve sezoni zapored zbori nismo imeli preglednega srečanja odraslih pevskih zborov, zato je območna izpostava Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti Radlje ob Dravi povabila k sodelovanju zbore in rezultat tega je današnji koncert s pesmijo v božično novoletni čas. Današnji večer bomo oblikovali mešani pevski zbor Zvon, ženski pevski zbor Dominika Nova, vokalna skupina Remšnik in dekliški pevski zbor Aglaja. Glasba je kot nasmeh, osreči poslušalce in pevce. Pridružite se nam in zapojmo vsi, pa čeprav pred zasloni v domačem okolju. Drugo leto pa upamo, da bomo lahko zapeli skupaj v živo. Želimo vam čudovito praznovanje prihajajočega Božiča in srečno, predvsem pa zdravo novo leto, ki prihaja. Mešani pevski zbor Zvon Muta deluje že preko 20 let. V zboru smo pevke in pevci različnih starosti, a vsem nam je skupno druženje, zabava in predvsem petje. Trenutno nas v zboru prepeva okoli 15 pevk in pevcev. Včasih nas je bilo mnogo več. Danes je priložnost, da vas povabimo, dragi fantje, možje, dekleta in žene, da se nam pridružite. Prepevamo različne pesmi, ki jih za nas izbereta zborovodkinji. Možen pa je tudi izbor po naših željah. Ker imamo v imenu zbora besedo Zvon, se družimo z vsemi zbori po Sloveniji, ki imajo v imenu koren Zvon. Teh pevskih srečanj se vedno znova veselimo. Prav tako smo tudi mi organizirali že tri tovrstna srečanja. In zato smo radi skupaj, skupaj lažje se živi. Ljubo sonce, da bi znali, skupaj tudi nove dni. Pod vodstvom zborovodkinj Alje Krušič in Rine Repnik vam bomo zapeli afriško Uku Tula, irsko An Irish Blessing in vsem znano božično pesem Beli božič. May the road rise soon.
Dragi naši zvesti poslušalci, dragi prijatelji ženskega pevskega zbora Dominika Nova. Tudi to leto se počasi izteka. Bilo je spet drugačno od preteklega, polno sprememb, nenadnih odločitev in prilagajanj. Pravijo, da so spremembe edina stalnica v življenju in očitno se bomo morali na to resnično navaditi. Tudi naš zbor je doživel kar nekaj sprememb. Vaje so nam bile večino leta onemogočene, pa tudi naša Urška se je bila za kakšno leto prisiljena od nas posloviti. Urška, če nas poslušaš, vedi, da te pogrešamo. A to nas ni ustavilo. Taktirko je v tem letu prevzela gospodična Alja Krušič. Draga Alja, želimo si, da bi se skupaj z nami in med nami dobro počutila. Mi se bomo trudile po naših najboljših močeh. Sicer pa smo Minke izjemno vesele, da vam bomo lahko, pa če tudi nadaljavo, pričarale vsaj delček čarobnega decembrsko-prazničnega vzdušja. Upamo, da ste se dobro namestili, da ste si skuhali kakšen božični napitek, da ste v družbi dobrih ljudi. Za božične pesmi pa bomo sedaj poskrbele me. Zapele vam bomo prelepo pesem o mali lučki, ki naj sveti za vse vas. Vam zaželele vso srečo tega sveta, ter se v tem prečudovitem večeru za konec še tiho poslovile od vas. A še preden vas preplavijo prelepe praznične melodije, nam dovolite, da vam v novem letu zaželimo v prvi vrsti veliko zdravja. V teh časih smo še posebej spoznali, kako smo krhki in ranljivi. Zato vam iz srca želimo 365 zdravih dni in veliko poguma, strpnosti in osebnega zadovoljstva, sprejemanje drugačnosti, razumevanja in absolutno veliko sreče. Ja, sreče, kajti sreča je v majhnih stvareh in dobrih ljudeh. In sreča je v srečanjih, takšnih in drugačnih. Naj jih bo v letu 2022 čim več. Thank you.
Za vse, ki nas gledate zjutraj, dobro jutro. Za vse, ki nas gledate čez dan, dober dan. Za vse, ki nas gledate zvečer, dober večer. Žal nam trenutne razmere dopuščajo samo online oziroma koncert na Lightningi. Mi pa smo vseeno bolj na dotik, kot pa na klik. Zato smo pred to zasilno varianto planirali pravo turnejo. Odločili smo se, da gremo po vseh krajih, kjer živijo naši pevci. Pri organizaciji pa ugotovili, da imamo veliko večje probleme, kot pa je korona sama. Začeli naj bi na Zgornji Vižniki. Koncert bi bil v petek popoldne. Pa v okviru priprav ugotovimo, da imamo problem, ker bi se koncerta udeležila samo dva, zato ker so vsi ostali v petek popoldne še na šihto v Avstriji. Naslednja postojanka naj bi bili Havaji. Evo, zvečer poročila. Na Havajih tornado. Martina pravi, koncert odpade. Ne rini v tornado, ker pride sam. Starši tjurski pregovor. Sledil je Vuhred. Vuhred opravil, ni problema. Dobite dvorano, ampak brez elektrike. Pa mi, kak brez elektrike? Ja, so rekli, da imajo novo božično okrasitev, pa so vse ostalo odklopili. V Ribnico tak nismo prišli, ker je zapadl sneg in niso plužili. Oni imajo pa taksi traktore, tako da za njih ni problem. Na Remšniku so rekli, da imajo nove glasne zvone, pa ne rabijo petja. No in naše zadnje upanje je bila Kapla. Tam so bili pa navdušeni. Pripravljajo krasitev, oder, kuhan mošt, grimpe, v glavnem ni da ni. No in pol mi prinesemo tablo, koncert, vokalne skupine, Remšnik. Te pa oni pogruntajo, da smo mišniti orčani. Pograbijo grimpe, pa mošt, pa rečejo. Šentjurja še vada čiza keka. No in tak smo brez koncerta zaključili našo koncertno turnejo. Gospa Cvetka, hvala še enkrat, da ste nam omogočili, da smo danes tukaj, da pa te duše vse štima.
vam želimo? Da bi pri starki spet dobili vampe namesto hitrih testov. Da bi maske nosili samo za pusta ali pri kakih roparskih podvigih. Da bi bili pozitivni testi samo še nosečniški. In da ne bi okušali samo česna, temveč tudi božični duh in božične praznike. Aglaje verjetno že dobro poznate. Leta 2010 nas je združila zborovodkinja Kerstin Pori, trenutno pa v zboru prepeva 14 pevk iz različnih krajev Dravske in Mežiške doline. Od začetkov do danes so se glasovi deklet malo zamenjali, postali zrelejši, ubrani, uglašeni in stkali dobra prijateljstva. V letu 2020 smo praznovali svojo 10. obletnico delovanja, katero smo praznovali v letošnjem letu s koncertom v živo ter izdale zgoščenko naših 10 let, na kateri predstavljamo repertoar, ki je na različne načine zaznamoval obdobje naših 10 let delovanja. Aglaje navkljub koronskim časom ne počivamo in se trudimo po najboljših močeh, da nas še vedno združuje ljubezen in veselje do petja. V letošnji sezoni se nam je tako pridružila Rina Repnik, ki bo zamenjala Kerstin, saj je na porodniškem dopustu. Rina je magistrica, profesorica glasbene pedagogike, polna znanja in mladostne energije, zato smo izjemno vesele, da je z nami. Tako se bomo danes prepustile taktirki Rine s skladbami Carol of the Bells, Ding Dong Merrily on High, klasiko Jingle Bells in Jazzy Bells. Za konec pa naj z vami delimo le še to. Glasba vedno najde pot in tudi mi upamo, da se kmalu vidimo v živo. Lepe in mirne praznike vam želimo, Aglaje. Below.